Lep pozdrav. Jaz bi danes ene par besed od intoleranc povedala, ker vidim, da je še zmeraj velika zmešnjava na tem področju. Mogoče bi začela pri sebi. Jaz sem imela leta in leta strašno hude reakcije na razno kemijo, na plesni, na zelo veliko stvari. Reakcije so bile tako hude, da sem bila ne samo cela utečena, nos sem imela itak stalno zamašen, grlo vneto, to se je zdelo zdravnikom, ker vse je normalno. Oči sem imela čisto rdeče, zatečene, res. Kašljala sem, dostikrat mi je udarjala na astmo, ki je od začetka sploh priznali niso. Imela sem tako daleč je prišlo, da mi je bilo že slabo in imela sem tudi zatečen jezik. Ne tako zelo, da ne bi mogla dihati, sem bil je zatečen. Jaz sem seveda leta in leta to raziskovala, moja zdravnica se je zelo trudila, pošiljala me je od Poncija do Pilata povsod. Vsi testi so bili negativni, na alergijo mislim. Niti mi niso hoteli metaholinskega testa delati, ne. Šele potem po letih in letih, pa po enem 10. pulmologu, potem ko sem imela velikrat tudi pljučnice, bronhitise in tako naprej, so me le poslali tja in seveda je bil test pozitiven. Ampak ni to, kar sem vam želela povedati. Želela sem vam povedati, da sem iskala v narobni smeri. Kasneje je bil tudi, moji otroci so bili alergični, vsak na nekaj drugega, oziroma so imeli intolerance. In jaz dolga leta sem raziskovala, kako to gre in ni mi bilo jasno, kako mi odreagiramo tako strašno na neke stvari, nimamo pa alergij, Kaj je zdaj tle narobe, zakaj so testi negativni, to je nemogoče. Jaz pridem v stik s plesnijo in en dan kasneje jaz sem podrta, ni bilo to takoj instant. Kakšne stvari so bile instant, naprimer prah, pa ostale stvari so bile pa šele čez pol dneva, To je prišlo z zamikom. Na kar je en od mojih otrok imel tako hude te intolerance, da je imel hude težave s črevesjem in z bruhanjem in tako naprej. In šele takrat sem jaz začela gledati v smeri intoleranc. Ampak, presežem. Meni so rekli, da so intolerance, ne vem, bolj mila oblika alergije. Ampak to sploh ni res. To ni res. Intoleranca je nekaj popolnoma drugega kot alergija. Alergija je, kadar tebi telo pretirano odreagira na neko snov, jo hoče izločiti in to histamin dvigne, Če imaš pa ti intoleranco, imaš pa manko encima za nekaj presnavljati. Naprimer, pri sladkorju nimaš encima za presnavljati sladkor in temu reče sladkorna bolezen, Diabetes, nimaš inzulina, Če imaš, ne vem, glutensko intoleranco, pomeni, da imaš celiakijo, nimaš dovolj encima za presnavljati gluten, se pravi, ti ne razgradi glutena, imaš preveč glutena v krvi, pa posledice se že vidijo na tkivu, Se pravi, normalno, da testi na alergijo niso pokazali nič, ker oni merijo histamin v krvi, ne merijo količino, preveliko količino nečesa v krvi. Ne vem, če nimate encima za laktozo presnavljati, potem imate tega preveč v krvi, In kaj se zgodi, ko imate vi nečesa preveč v krvi? Pa vzemimo recimo sladkor. Če imate sladkorja preveč v krvi, tisti kristalčki sladkorja se ne razgradijo, zadržujejo se v kapilarah. Te kapilare so potem od teh kristalčkov sladkorja poškodovane. Imajo milijone poškodb na kilometrih in kilometrih kapilar, mi imamo 100.000 kilometrov kapilar v našem telesu in so povsod te kapilare poškodovane. In kaj se še zgodi? Telo hiti to zaflikati, imate bolj gosto kri, Poleg tega je premalo tega sladkorja, pač govorim za sladkorno, v tkivih, tudi kisika vam manj naprej porine, ker pač ni tam prostora, ker je kapilara skozi vneta. Popolnoma isto se zgodi s katerokoli intoleranco. Zelo vprašljivo je, če imamo mi res glutenske alergije ali pa intolerance. Veliko večja verjetnost je, da imamo intoleranco na fitofarmacijo v hrani, Na fitofarmacijo v hrani, ki se zadržuje potem v kapilarah in naše telo jo ne presnavlja. In imamo velike poškodbe od tega in smo kot da bi bili zastrupljeni cel čas, utrujeni, sitni,
težko funkcioniramo, ne? Naše telo se bori cele dneve na dnevni ravni, ne? In to ni okej, ni okej. In zdaj, vi mene sprašujete, člani našega društva, če so kakšni testi za intoleranco. Ja, za glutensko, histaminsko, fruktozno, glutensko, kaj sem že rekla, laktozno. Za ene 5 jih je, ostalih pa ni, vsaj jaz tega ne bi vedela. Bom pa zelo vesela, če me obvestite, če poznate res kakšne teste na manko encimov. Ne govorim o nekih dvignenih IgG-jih, ker vi lahko še toliko merite, koliko imate histamina v krvi, ne boste vedeli, če imate preveč B-vitamina, ker naprimer tisti, ki imamo vezivno-tkivne težave, med to spadajo tudi Aspergerji avtisti, se jim pogosto zgodi, da nimajo gena za presnavljati B-vitamin. Potem je pa B-vitamin strašno visok v krvi, rečejo, ne, saj ga imate preveč. Sveda, preveč ga je, ne presnavlja ga, ne presnavlja ga, mi moramo že razgrajene oblike jemati, če sploh želimo to dobiti v tkiva, ker kapilara ne porine tega naprej. Jaz nisem zdravnik, sem bila pa prisiljena se v teh stvarih učiti, če sem želela ostati živa, ker meni je to udarilo na vse organe, na srce, na možgane, na oči, na pljuča in tako naprej, zaradi nezdravljenih teh stvari. In zdi se mi prav, da tudi bolniki na to opozarjamo, in zdi se mi prav, da če se mi kaj naučimo, da smemo to povedati, ne zdi se mi prav, da kadar mi nekaj povemo, da nam rečejo, da mi pa nismo za to pristojni. V mojem primeru je šlo za življenje ali pa ne življenje, to, ki je bilo hudo. Sem bila že v bolnici velikrat zaradi poškodb na organih. Tako da se mi zdi pomembno, da se o teh stvarih govori, da se na to opozarja tudi zdravnike in da se pričakuje, da nas bo tudi zdravstvo ustrezno zdravilo, tudi kar se tega tiče. Tako da upam, da bomo skupnimi močmi prišli naprej in zelo upam, da bojo želeli sodelovati, ne pa da nas čutijo kot neko konkurenco, ne bodi ga treba, ker se mi zdi, da dokler medicina teh stvari ne pozna, da je sploh prav, da z roko v roki sodelujemo in da povemo, kaj nam pomaga, pa kaj nam ne pomaga, kaj mi opažamo, kaj smo naštudirali, ker samo skupaj bomo nekam prišli. Lepo bodite.